nekega cinizma. Lep dober dan oziroma dober večer želim. Minilo je že kar nekaj časa, odkar smo bili nazadnje v Beli krajini z našo kamero. Zato bomo prvih nekaj minut današnje oddaje namenili prav temu delu Slovenije. Če sem bolj natančen, današnji prispevek prihaja iz belokranjskega Hollywooda. Videli bomo, kot so rekli Belokranjci, nizko proračunski zgodovinski spektakel z imenitno igralsko zasedbo. Tega je vroča. Prav imaš, nobene prave vročine ni. Was ist das denn für ein Sauhaufen? Aufstehen! Enthaltung an! Reih und Glied! Hopp, hopp! Das Ende mit der Gammelei! Ihr habt bisher einen sehr guten und langwierigen Kampf geführt. Aber der Kampf ist noch nicht zu Ende und wir zählen auf euch. Auf jeden. Jeden Einzelnen. Und wir müssen diesen Kampf zu Ende führen. Und das geht nur mit euch. Kako to govori? Ja, mi smo na Nemčko. Kaj je to? Mi smo Nemci? Nemška vojska? Izgleda smo. Oh ja, aber es ist sehr nur. Es kann sein, dass der eine oder andere dabei sein Lebenslicht leider auslöschen muss. Bridge destroy you. Macht's gut. Ihr seid nicht nur die Besten, ihr seid sogar noch besser. Je ventiš. Hm. Face, a?
znači, to je opasan izgleda. Grdo? Ne znam, to bo korensko puljenje. A bomo ga mi dobili? A, brez briga. Industrija je v krizi, spet se niso padala odprla. Zbor! Zbor! And the room is the loneliest, and always will be. Someday you'll return to your valleys and your farms, and you'll know. Through these fields of destruction, baptisms of fire, I've witnessed your suffering as the battle raged higher. Thank you.
Kaj imaš dober farcek? Kje si ga pa dal? Ne spomin. Iz Vietnama. Koliko iz Vietnama? Se je zdaj 44. Vreč torej že sedaj. Lepo. Kaj je to? Kječa? Normalno. Pa to je zares smrt. Kaj je nebo? Se sem ga v glavu zadu. Znate tega? Koga ne bi tam na vikendu? A tam je hiša? Da, tam. Dobro. Čuj, zak si je upalo? A, ki je vojska za vse. Ok. Kaj imam roke krvave. Nika dobro. Help! Help!
dobro dan. Živio, dobro dan. Kako ste vi, Toni Gašperić? Sam. Voditelj veselega tobogana in belkranski humorist, autor uspešnice Metliška črnina? Sem. Kaj bi vas prosil vas, kaj bi lahko dobil autogram? Zakaj pa ne? Imeni, imeni! Zdaj ga pa imam. Ura! Postojmo še malo pri vojaških temah, saj smo v prazničnih dneh. Videli bomo posnetke, ki so nastali leta 1991, takoj po umiku JLA iz Slovenije, v času, ko še ni bilo jasno, kaj bo z zdaj že nekdanjim domom Jugoslovanske ljudske armade. Kot smo priča danes, se stvari razvijajo. A kome da pripadne? Je li to dom Jugoslovenske narodne armije? Ili je to dom, šta je znam, ili je to crven dom crven kapice? Ako se zove dom Jugoslovenske narodne armije, onda treba armija da se vrati tu. Šta misliš ti, Pajo? A? Snimaš, a? Pa kaži. Kaži je bud. Što je umro čovjek? Pa nisam ja još završio. A da postavim kameru. Dobro, stoji. Stoji je. A ništa. Dom je na... Neka bude dom je na... Šta će drugo? Dobar dan, gospođo. I može jedno pitanje samo, jedno pitanje. Je, znate, u Novom mjestu ima jedan dom Jugoslovenske narodne armije, znate za to. I jedno pitanje samo, čekaj. A tako kateri je to jezik? O, jugoslovenski. Ne, hvala. Jugoslovenskega jezika nema. Ga ne. Čiji je to dom? Trenutno mislim da ne vem, da se ne ve u čigavih rokah. Je. Dobro, zove se JNA, dakle, ja mislim da je naš. Čigava je JNA, prvo je pitanje. Šta ćemo s tim domom Jugoslovenske narodne armije? Jugoslavija najbolja, najbolj prvo, ispo za ju. Prva Jugoslavija, onda Alojzija. Šta bi vi u njemu uradili? Šta bi... Dobro, do mene bi ja dao.
Na vas? Ne, na mene baš, mislim, za ljude i ono, za djeca, ono, maleno i tako naprijed. Šta da rade, da rade oni unutra? Šta? Ba, da se igraju u vrteci, ono, sve šta bude, ne, kaj će se? A vrtec da bude u jednoj takvoj zgradi? Djeca, ono, one mogli djecu kad ide makar iz Hrvaškog ili ono, to neka dođe unutra. Dobar dan, jedno pitanje ako može. Hajde, ne se zajebavati. Obavezno. Do? Dom je na... Kome je namenjen? Tako, tako. Rekli su da bo... Za mladinu, pa ne vem. Šta bi vi? Za teritorijalnu obrambu. Ob bistrem potočku je mlin, cin, cin. O jacim pa mlinar je v sin, cin, cin. Ko mlinček roboče in voda šumlja, meni pa srček igra, igra. Komlinček roboče in voda žumlja, meni pa srček igra. A gde mi da idemo, vojska? Ja skera. Pa, vidite koji sam. Ja, kde ste odšli odtle? Pa, tu smo još uvijek, šta? Ja, kateri pa? Pa naši, svi naši. Kje? Pa vidite uniformu. Ja vem, pa ste šli od tle. Pa dobro, ja sam se vratio tu. Ne bi komentirala. Ne bi komandirala, šta je to? Komentirala. A zašto ne bi komandirala? Komentirala. Do mladih. Do mladih. A šta bi ti mladi, da se drugiraju, a? Ne. Srećan ja. Društveno veče je te stvari. Ja. Mladini. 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 Kakšen dom je da? Pa tamo ona crvena kuća. Sploh ne vem več za njega. Oprosti, moj spomin je kratek, o tistem nič ne vem več. Kot da ni nikdar bil dom je da. Sam prašam se pa, kaj bi naredili z njim. Sem to že predlagal, kaj bi naredili. Išta? Naredili bi konferenčni in kulturni center. In mirovni center. Tako. Kliniko cinizem. Jaz sem najc, moj ata pa gleda majhno kliniko cinizma. Odprite mi vrata pravičnosti. Ko slike ni več, je ton še vedno z vami. Studio D. Takole, od vojske in EPP-ja k zdravstvu. V zdravstvu smo v naših oddajah že namenili nekaj minut. Vemo, da je zdravstvo v težavah in kot kaže, ga poskušajo reševati tudi zavarovalnice. Pred kratkim je namreč zavarovalnica Tilija, novomeški bolnišnici, omogočila nakup medicinskega aparata, ki bo lajšal življenje pljučnim bolnikom v vrednosti kar 7 milijonov tolarjev. Lepo. Pa še k športu. Končana je rekreacijska liga v košarki.
V tej ligi je nastopala tudi naša ekipa, ekipa Male klinike cinizma. Že v eni izmed prejšnjih oddaj smo vam pokazali, kako so potekali treningi in priprave. Trenirati je bilo potrebno vsak teden po več ur. Ti treningi so nam zelo prav prišli in izkazalo se je, da smo se tudi na športnih tleh dobro odrezali, saj smo med 16 ekipami zasedli prvo mesto. Ko smo tudi v finalu premagali nasprotnika, to je ekipo Žužemberka. Počasi smo tako prišli do nagradne igre. Najprej obljubljeno žrebanje. Zadnjič smo vas vprašali, kaj menite o prizorih v prispevkih, v katerih se pojavljajo obrambne funkcije organizma, če jih tako imenujem. Poslali ste kar nekaj dopisnic, blizu 200. In rezultati? 20% vas je menilo, da vas to ne moti, kar približno 80% pa to ni všeč. Oziroma pravite, da sploh ne sodi v našo oddajo. Izžreval bom nekoga, ki bo prejel tekaške smuči in pa videokaseto z vsebino klinike. To je torej nagrada, ena nagrada, oziroma dve nagradi za enega gledalca. In kdo je to? Nekdo, ki je menil, da take prispevki ne sodijo v oddajo, to je bila večina. To pa je Zlatko Bodetič, Mali Slatnik, 50, Novo mesto. Tole je njegova dopisnica. Takole. Slavko Bodetič, tole je vaša pisava. Verjetno se boste kar oglasili po telefonu in se pozanimali, ali pa vas bomo po pošti obvestili domov, kje in kako do nagrade. O tem torej drugič. Sedaj pa še nekaj. V naši oddaji bomo namreč izvedli nagradno žrebanje Ade, Hiše mode, saj je velikonočna akcija, ki so jo imeli že pri koncu. Izžrebali bomo 20 lepih nagrad, pri tem pa mi bo pomagala gospodična Tamara. Prosim, če se mi kar pridružiš, dober večer. Tamara, kaj počneš v življenju? Ja, trenutno še hodiš v šolo, ne? Ja, trenutno še hodim na gimnazijo, 4. letnik. Ukvarjam pa se tudi z manekenstvom, drugače pa nič kaj posebnega. Pa še bo, ne? Ja. Dobro, tudi Tamara je oblečena oblačila Ade Hiše mode. Malce bi te prosil, če pokažeš tale plakat, medtem pa bom jaz povedal nekaj o Adi Hiše mode. Ada Hiša mode ima 4 trgovine na 2 lokacijah v Novem mestu. Salon ženske mode na Novem trgu in salon moške mode Nogavičar ter perilo na Rozmanovi cesti 16. Ada Hiša mode je trgovsko poslovnem centru na Novem trgu v Novem mestu zahtevnim in modnim kupcem že poznana, saj vedo, kaj ponuja. Izbrana oblačila iz Italije, Ana Linder, Liola in oblačila najboljših domačih proizvajalcev, od vodilne Mure, gorenskih oblačil, kroja, triglavskih oblačil, el kroja in tako naprej. V moškem salonu se lahko obleče še tako zahteven poslovni moški ali pa si omisli kombinacijo hlač in sakoja. Imajo bogato ponudbo na primer srajc in modnih dodatkov, ki jih potrebujete za svečane trenutke ali za vsak dan. Tudi noge potrebujejo svoje, zato so postale nogavice izredno pomemben del garderobe. Obiščite Nogavičarja in se prepričajte. In še 4. trgovina, trgovina s perilom za moške, ženske in otroke. Poleg spodnjega perila pri njih najdete tudi tako imenovani spalni program. Poleg vsega vam pri nakupu še prijazno svetujejo, opravijo manjša krojaška popravila, skratka, vzrokov za obisk in nakup v dobri hiši je veliko. Obiščite Ado. Hišo mode. Takole, sedaj pa bova na tole mizico stresla iz tehle škatel kupone, ki so jih kupci v Adi Hiše mode, oziroma v vseh 4 trgovinah. Torej, na te kupone so napisali svoje naslove in sedaj le bova izžrebala tehle 20 nagrajencev. Tale je prazna. Glavna nagrada je potovanje za 2 osebi v San Marino in Rimini. Bi šla tja? Seveda. Kaj sploh sprašujem, ne? Aha. Dobro. Še 2 škatli imam.
Takoj bom, vem, da ste nekateri že nestrpni, potrudil se bom, da bo čim prej. Škatle so kar polne. Takole. Tamara, katero srednjo šolo hodeš? Na gimnazijo. Na gimnazijo. Ja. Kateri leti? Četrti. V tem si pa že dosti velika, da sama žrebaš. Ja. Takole, kam sem dal list? Aha, tule. Da vidimo, kaj je, kaj bova najprej žrebala. Najprej bova žrebala, gremo torej od 20. nagrade proti prvi glavni nagradi. Najprej žrebava robčke Triglav. Nekoga izberi. Pa malce stran glej, da ne bodo rekli, kdo je to, če nam morda kar ti prebereš. Ja, Slavka Smolič, Dobravica 1A, Šentjernej. Torej, robčki Triglav. V Adi hiše mode se pozanimajte. Ja, tole bova pa nekam dajala, kar po vrsti sem le. Druga nagrada, oziroma 19. po vrsti, kar izvleci nekoga, je Ruta Svilanita iz Kamnika. Ruta Svilanita iz Kamnika, torej... Ja, kdo je to? Aha, bom pa jaz. Dobro. To je Danilo Breščak, Vorančeva 11, Novo mesto. Torej, Ruto ste dobili in jaz upam, da vam bo prav prišla, če ne pa vaši ženi ali pa dekletu. 18. nagrada po vrsti je Kravata, Idile iz Maribora. Tako ja, z različnih koncev. Kdo je dobitnik? Mojca Ancel, Vrhovčeva 5, Novo mesto. Mojca Ancel, Kravata vam bo prav prišla. Še ena kravata, ta je Kravata Svilanita Kamnik. Ja. Koračin Marjan, Ljubljanska 102, Novo mesto. Koračin Marjan, Ljubljanska 102, Novo mesto. To je bila Kravata Svilanita Kamnik. Še eno kravato imamo, ta pa je Kravata RD Ljubljana. Kdo je pa to? To pa je Vesna Vidmar, Prečna 86. Vesna Vidmar, Prečna 86. Pa če ne verjamete, vam lahko enega pokažemo. No. Takole. Naslednja stvar, ki jo bomo žrebali, so nogavice Oze Estero Ljubljana. So mi rekli, da moram tako napisati, upam, da sem prav. Nogavice Oze Estero Ljubljana. Kdo je dobitnik? Klaudija, Jerina, Aškrčeva 8, Novo mesto. Tako. Nogavice Polzela. Kakšne nogavice pa ti nosiš? Različne. No. To pa je Bojana Bruls, Zajdlova 66, Novo Bojana mesto. Bojana Bruls, Zajdlova 66. Spodnje perilo Huber Rebel ali pa Rebel je sedajle. Na vrsti, tale nagrada. Ja, nekateri ste že padli z mize, slabo se vam piše. To je pa Tadeja Boršnar, Gradiška 13, Straža. Tadeja Boršnar, torej, spodnje perilo. Še dvakrat žrebamo spodnje perilo, 12. in 11. nagrada. Najprej spodnje perilo Lisce iz Sevnice. Vesna Rustja, Zajdlova 34, Novo mesto. Vesna Rustja, Zajdlova cesta 34 iz Novega mesta. Spodnje perilo, torej Lisce iz Sevnice. Spodnje perilo Komet Metlika. Sicer ne utrujemo preveč. Ne. Barbara Vidic, Bela cerkev 14, Šmarješke Toplice. Sedaj pa Srajca iz Mure, iz Murske Sobote. To je 10. nagrada po vrsti. To pa je dobil Janez Novinec, Valta vas 68, Straža. Janez Novinec, Valta vas 68, iz Straže. Takole, kar naprej žrebamo, sedaj žrebamo bluzo. Tole je bila Srajca, sedaj pa bluza Mure iz Murske Sobote. A mi pomagaš tole prebrati? Paulin. Lučka Paulin. Lučka Paulin. Milana Majc na 9. Milana Majc na 9 iz Novega mesta. Sedaj so na vrsti Hlače Elkroja iz Mozirja. Hlače Elkroja iz Mozirja. K
kar preberi. Carmen Abolnar, Adamičeva 29, Novo mesto. Carmen Abolnar, Adamičeva 29. Sedaj le žrebamo pulover Almire iz Radovljice. Torej, vedno bolj se približujemo glavni nagradi tega žrebanja. Kdo je dobitnik? Derganc Jožica. Derganc, verjetno Jožica iz Straže. Ja, ampak naslova pa niste dali. Kaj ćemo pa zdaj narediti? Derganc Jožica iz Straže. Ne vem, kako boste dokazali svojo identiteto. Ne vem, kaj bomo storili. Upam, da se boste dogovorili, sicer pa za rezervo. Aj, žrebava še nekoga. Za rezervo. Prav, žrebava še nekoga za tale pulover Almire iz Radovljice. Je naslov? Je naslov. Je Olivera Kasteljic, Šmihel 4, Novo mesto. Torej, Olivera Kasteljic, Šmihel 4, Novo mesto. Dobro. Žrebamo ženske hlače. Ženske hlače, Skala Zarja Petrovče. Tole moram dati na poseben konec. Adrian Pavlin iz Žužemberka. Adrian Pavlin iz Žužemberka. Grajski trg 33 je tole verjetno, ne? Je. Tako. Dobro. Tole so bile moške hlače, sedaj pa ženski komplet Gorenjska oblačila Kranj. Ženski komplet Gorenjska oblačila Kranj. Jasna Premelč, Slavka Gruma 34, Novo mesto. Jasna Premelč, Slavka Gruma ali pa Premelč, Slavka Gruma 34, Novo mesto. In ja, počasi smo prišli do tistih nagrad, ki so najbolj vroče. Najprej tretja nagrada po vrsti. To je vrednostni bon za 10.000 tolarjev. Vrednostni bon za 10.000 tolarjev. Anela Stojanov, Stojanov, Jana Musa, 1, Ljubljana. Anela Stojanov ali Stojanov, Jana Musa, 1, Ljubljana je dobitnica vrednostnega bona za 10.000 dolarjev. In sedaj žrebava drugo nagrado, to je vrednostni bon za 20.000 dolarjev. Vrednostni bon za 20.000 dolarjev. Jožefa Progar, ja. Muhaber 30, Novo mesto. Jožefa Progar, Muhaber 30, Novo mesto. Čestitam, dobili ste vrednostni bon za 20.000 dolarjev. Ja, in sedaj smo tam pri prvi nagradi. Prva nagrada pa je, spoštovane dame in gospodi, potovanje za dve osebi v San Marino in Rimini, 2 dni Italije. Zdaj pa fajn stran poglej. Ja. Pa dobro premešaj. A gre tole dekle, a bi tole dekle mene vzelo s seboj morda? Maja Vinder, Novomeška cesta 24, Šentjernej. Maja Vinder, čestitam, tole pa je prva nagrada. Potovanje za dve osebi v San Marino in Rimini za 2 dni. Hvala lepa, Tamara. Ja, prosim. Si tudi ti kaj kupovala v Adi? Ja, sam, ja. In kaj bi storila, če bi sebe žrebala? Ja, v... Šanje, ne? Ja, sam. Ne vem, kako se vključila. Ja, dobro. Ne vem še. Dobro, tole je bila Tamara Novak. Tamara, hvala lepa za sodelovanje. Nezakaj. Lahko se še skupaj posloviva in vsem nagrajencem še enkrat čestitava. Obilo veselja ob nošenju teh izdelkov, ki ste jih dobili, ali pa ob unovčitvi vrednostnega bona in seveda Maji obilo veselja na potovanju v Italijo, v San Marino in Rimini, pa napiši nam kakšno razglednico in spomni se nas. Tako, vsem skupaj želim lep teden, čim več sonca, čeprav vremenska napoved ne kaže ravno tako. Ljudem z žuljavimi rokami vse lepo ob prazniku. Ostali pa nasilen, ker je nekoli teden na isti, to je vašem kanalu. Do takrat lepo zdrav.
če sliši, kaj se pogovarjam. Kako vas tole, kaj bo danes, nekdo te dve babnike, to bi težko.